Čier, gospa. Prišla sem. Ja, seveda. Dajte najprej tale formularje skanut. Ampak popadke imam. Na koliko časa? Na tri, na dve minute. To je še v redu. Dajte jih spomnit. Jaz bi uporabila vašo osebno pa zdravstveno. Izvolite. Hvala. Ana Jovanovič. Pa dejte z velikimi tiskanimi. A lahko to? A jaz te že? Ne, ne. Ne, ne. Vse piše. Kaj, če ne želim dati podatka otroku in očetu? Ne znam. Sem gospodična Jovanovič, vas pa ni v računalniku. Ja, pri moji zdravnici vse v redu. Ja, imajo še kartone. Ja. No, vse to je to. Mi imamo pa zdaj vse v računalniku in vas ni v sistemu. Ja, ampak imam zdravstveno izkaznico. Ja, razumem, ja, samo da sami. Ni vas. Jaz sem lahko gledate, ni vas noter. Dejte, ne spoznam se na tehniko, a bi lahko to poznije zrihtala. Ampak razumete, jaz vas v porodno sobo ne morem spustiti, če vas ni v sistemu. Ja, in kaj naj zdaj? Glede, jaz razumem, da je to posebno pa novo za vas, ampak bo vse v redu. Dejva se medve na proceduro skoncentrirata, ne? So si jo pametnejši od naju zmislili. Kaj, ne tu na tleh radim?